profetese Marije iz Betanije, ko je bil v Betaniji v hiši Simona Gobejuca, ko je sedel za mesom, je prišla ženska, ki je imela zelo dragoceno alabasterno škatlo mazila iz pikenarda in zavirala je škatlo in jo polila na glavo. Bili so nekateri, ki so bili ogorčeni v sebi in rekli, zakaj je nastala ta izguba mazila? Kajti morda je bila prodana za več kot 300 penijev in dana revni. Zamrmrali so proti njej. Jezus je rekel, pusti jo pri miru, zakaj bi jo motili? Meni je opravila dobro delo. Kajti vedno imejte uboge s seboj in kadarkoli jim boste lahko naredili dobro, jaz pa nisi vedno. Naredila je, kar je lahko, prišla je naprej, da bi mazilila moje telo do pokopa. Resnično, pravim vam, kjerkoli se bo ta evangelij oznanjal po vsem svetu, se bo govorilo tudi o tem, kar je storila v spomin na njo. Evangelij po Marku 1:4-3-9. Samo Jezus Kristus rešuje. Rodila boš sina in imenoval boš njegovo ime Jezus, kajti on bo rešil svoje ljudstvo njihovih grehov. Evangelij po Mateju 1:21. Bog je namreč svet tako ljubil, da je dal svojega edinorojenega sina, da kdor vanj veruje, ne bi smel pogubiti, ampak imeti večno življenje. Danes 3:16. Jezus mu je rekel, jaz sem pot, resnica in življenje. Noben človek ne pride k očetu, ampak meni. Danes 1:4:6. Tako ni odrešitve v nobeni drugi, kajti pod nebom ni nobenega drugega imena, ki bi bilo dano med ljudmi, s katerim bi morali biti rešeni. Apostolska dela 4:12. Kajti najprej sem vam izročil to, kar sem tudi jaz prejel, kako je Kristus umrl za naše grehe po svetih spisih, in da je bil pokopan in da je tretji dan vstal po svetih spisih. Prvo pismo Korinčanom 1:3-4. V katerem imamo odrešenje po njegovi krvi, odpuščanje grehov, v skladu z bogatstvom njegove milosti, pismo Efešanom 1:7. Dajejo štiri resnice, ki jih moramo popolnoma razumeti. Prvo, Bog te tako zelo ljubi. Želi, da imate z njim večno življenje v nebesih. Bog je namreč svet tako ljubil, da je dal svojega edinorojenega sina, da kdor vanj veruje, ne bi smel pogubiti, ampak imeti večno življenje. Danes 3:16. Želi, da imate z njim obilno in smiselno življenje. Ak ne pride, ampak zato, da krade, ubija in uničuje, prišel sem, da bi imeli življenje in da bi ga imeli v izobilju. Danes 10:10. Temu mnogi ljudje ne doživljajo smiselnega življenja in niso prepričani, ali imajo večno življenje. Drugo, človek je po naravi grešen. Zato je ločen od Boga. Vsi so grešili. Kajti vsi so grešili in jim primanjkuje Božje slave. Pismo Rimljanom 3:23. Kajti ljubezen do denarja je izvor vsega zla. Prvo pismo Timoteju 6:10. Plačilo za greh je smrt. Plačilo za greh je namreč smrt.
Smo Rimljanom 6,23. To pismo določa dve vrsti smrti. Fizična smrt, kakor je enkrat postavljena ljudem, da umrejo, potem pa sodba. Pismo Hebrejcem 9,27. Duhovna smrt ali večna ločenost od Boga v peklu. Da prestrašeni in neverujoči, gnusni morilci, hudodelci, čarovniki, malikovalci in vsi lažnivci bodo imeli svojo vlogo v jezeru, ki gori od ognja in kamenja. To je druga smrt. Zodetje 2.1.8. Ga zaradi svojih grehov. Kakšna je rešitev tega problema? Pusto mislimo, da so rešitve, religija, dobra dela in dobre manire. Da obstaja samo ena Božja rešitev. Petjo Jezus Kristus je edina pot v nebesa. To je Božja izjava. Jezus mu je rekel, jaz sem pot, resnica in življenje. Noben človek ne pride k očetu, ampak meni. Danes 1.4.6. Za naše grehe je plačal polno kazen. Kajti tudi Kristus je nekoč trpel za grehe, pravične za krivične, da bi nas privedel k Bogu, da bi nas usmrtil v mesu, duh pa pospešil. 1 Peter 3 in 18 minut. Katerem imamo odrešenje po njegovi krvi, odpuščanje grehov, v skladu z bogatstvom njegove milosti, pismo Efežanom 1.7. Ljublja večno življenje. Kdor veruje v Sina, ima večno življenje in kdor ne veruje v Sina, ne bo videl življenja, toda Božja jeza ostane na njem. Danes 3:36. Čilo za greh je namreč smrt, toda Božji dar je večno življenje po Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Smo Rimljanom 6,23. Ti verjeti moramo v Jezusa Kristusa, da bi bili odrešeni. Naše zveličanje je posledica Božje milosti po veri v Jezusa Kristusa. Kajti po milosti ste odrešeni po veri, in to ne od vas, to je Božji dar, ne del, da se ne bi kdo hvalil. Smo Efežanom 2:8-9. Kdor bo namreč poklical Gospodovo ime, bo odrešen. Smo Rimljanom 10.13. Grešnikova molitev. Molite to z vero. Gospod Jezus, najlepša hvala, ker si me ljubil. Znam, da sem grešnik in vas prosim za odpuščanje. Hvala vam za vašo smrt na križu, pokop in ustajenje, da bi plačali za vse moje grehe. Zaupam vam kot svojemu Gospodu in odrešeniku. Prejemam vaš dar večnega življenja in vam izročim svoje življenje. Padaj mi, da bom ubogal vse tvoje ukaze in bodi prijeten v tvojih očeh. Amen. Pri Jezusu Kristusu se vam je zgodilo naslednje. Zdaj imate večno življenje z Bogom. To je volja Njega, ki me je poslal, da bi vsakdo, ki vidi Sina in veruje vanj, imel večno življenje in jaz ga bom obudil poslednji dan. Danes 6:40. Vsi tvoji grehi so bili plačani in odpuščeni. Preteklost, sedanjost, prihodnost. Da ta človek,
Potem, ko je daroval eno žrtev za grehe za vedno, je sedel na Božjo desnico. Pismo Hebrejcem 10.12. Si nova stvaritev v Božjih očeh. To je začetek vašega novega življenja. Torej, če je kdo v Kristusu, je novo bitje, stare stvari umrejo. Glejte, vse stvari postanejo nove. Drugo pismo Korinčanom 5 in 17 minut. Stali ste Božji otrok. Da toliko, kolikor jih je prijelo, jim je dalo moč, da je postal Božji sin, tudi tistim, ki verujejo v njegovo ime. Že je 1 in 12 minut. Dobra dela niso način, da bi bili rešeni, ampak dokaz ali sad naše odrešitve. Aj ti nismo njegova izdelava, ustvarjena v Kristusu Jezusu za dobra dela, ki jih je Bog predtem zapovedal, naj hodimo po njih. Smo Efešanom 2.10. Bog te blagoslovi.